Pozdravljeni v pregledniku. Slovenija mora za črpanje evropskih sredstev čimprej sprejeti številne operativne dokumente, med drugimi tudi razvojno strategijo ter partnerski sporazum. Prav sprejetje zadnjega pa je dvigalo veliko prahu med člani razvojnega sveta vzhodne kohezijske regije. Menili so namreč, da gre za slabo pripravljen dokument in da bomo še težje prišli do evropskega denarja. Partnerski sporazum so kljub temu sprejeli tudi zato, da ne bi zavirali nadaljnjih postopkov. Tudi danes je sprva kazalo, da zaradi premajhne udeležbe svet regij ne bo sklepčen, pa so skoraj iz bolniške postelje pozvali še enega člana in tako so z 20 glasovi od skupno 40 članskega sveta vendarle dali zeleno luč. Bili so zelo zahtevni sogovorniki, vendar konstruktivni. Tudi zato so sporazum sprejeli z določenimi pomisleki. Pričakujemo, da bomo te stvari nadalje uskladili oziroma uredili skozi operativni program. Drugače pa ne, odgovornost za izvajanje potrebnih mehanizmov za skladen regionalni razvoj prevzame vlada, so še zapisali v sklepu. Ugotavljajo namreč, da v novi finančni perspektivi Sloveniji pripada le tretjina denarja, ki smo ga imeli na voljo v preteklosti. Iz regionalnega razvoja in pa iz razvoja podeželja okrog 700 milijonov evrov sredstev, v naslednji finančni perspektivi bo pa na voljo približno 200 milijonov. Sicer pa so člani opozorili tudi na problem financiranja gradnje tretje razvojne osi. Da se za tak projekt kot za vse infrastrukturne cestne projekte do sedaj koristijo sredstva kohezijskega sklada in ne regionalnega, kajti s tem se zajedamo v direktno kvoto, ki jo vzhodna kohezijska regija ima. Ta pa za razvojne projekte pričakuje 1,2 milijarde evrov. In zakaj takšna naglica pri sprejemanju? Partnerski sporazum predstavlja osnovo za črpanje sredstev iz skladov EU, od koder si Slovenija do leta 2020 obeta okoli 3,2 milijarde evrov. V Bruselj pa bi sporazum radi poslali še pred počitnicami in nastopom novih komisarjev. Zaposlovanje starejših država spodbuja tudi s subvencijami. Delodajalcem tako po novem ponuja 5.000 evrov za zaposlitev brezposelne osebe starejše od 50 let. V ta namen je vlada zagotovila slabe 4 milijone evrov, kar zadostuje za zaposlitev 760 oseb. Mnogi brezposelni so bili še nedavno del kolektiva uspešnih podjetij. 20 ali 30 let so bili zvesti enemu delodajalcu. Danes so doma in obupani, saj služb zanje v starejših letih ni. Moramo vedeti, da je med temi starostniki kar precej še dobrega kadra, predvsem z delovnimi navadami. V svojem podjetju je že zaposlil starejšega delavca, ki je potem ostal tudi do penzije pri nas. Bilo je v obojestransko korist. Da bi to prepoznali tudi drugi delodajalci, jim država ponuja 5.000 evrov subvencije, če bodo vsaj za eno leto zaposlili starejšega brezposelnega. Torej oseba mora biti starejša od 50 let in prijavljena na zavodu vsaj leto dni ali pa starejša od 50 let in brez izobrazbe. Pogoj pa je tudi, da je brezposelna oseba iz vzhodne Slovenije, kjer je stopnja brezposelnosti 17%, kar je precej nad slovenskim povprečjem. Tretjina kandidatov, ki so v evidenci, smo prepričani, da so za delodajalce zanimivi in tudi ta pravi kandidati. V Slovenskem združenju delodajalcev in obrti pa so prepričani, da s takšnimi subvencijami razmere na trgu dela rešujemo le za kratek čas. Bolj smiselno bi bilo 4 milijone evrov nameniti za zagon novih podjetij in dolgotrajne zaposlitve, predvsem mladih. Ob letošnjem muhastem vremenu z možnostjo neviht s toča bi se pred morebitnim klestanjem vsaj v Podravju lahko zaščitili z letalsko obrambo. Toda letalo, ki je v pripravljenosti vse od maja, bo še nekaj dni ostalo na tleh. Spet se je zataknilo pri pridobivanju soglasij na Ministrstvu za kmetijstvo. Takšno je bilo opustošenje nad Kunguto zaradi toče že junija letos. Temni oblaki in rdeči alarm pa so nad Slovenijo grozili tudi danes. Tudi Horvatovi tedni zaskrbljeno pogledujejo v nebo, saj pridelujejo zelenjavo na kar 15 hektarjih. Seveda tudi poljedelci nastradajo, ampak mi nekako, če pade toča po solati, seveda je izguba 100% v trenutku, ne. Zato ne morejo razumeti birokracije, ki edino protitočno letalo v Sloveniji zadržuje na tleh v hangarju letalskega centra Maribor. Vsako leto je problem okoli tega ljubega podpisa ministrske pogodbe, ki pa je osnova, seveda, na kateri temeljijo dovoljenja za delo.
Težava tokrat tiči na Ministrstvu za kmetijstvo in okolje, kjer za ministrov podpis očitno potrebujejo več dni. Enostavno nisem mogel dobiti od odgovornih oseb na ministrstvu, ne v kabinetu ministra, ne na oddelku, ki to pripravlja, nekih zagotovil, kako daleč je ta pogodba in kje ta pogodba je. Dogovarjanje med ministrstvi pa konkretno z aviončkom, ki ne leti, se mi zdi žalostno, da se to ne more v 2-3 dnevih zmeniti. Vlada je namreč že junija potrdila sklep o izvajanju letalske protitočne obrambe v severovzhodni Sloveniji za 2 leti in v proračunu zagotovila 54 tisoč evrov. Za sofinanciranje pa se je letos odločilo tudi rekordno število podravskih občin. Imamo malo manj kot 90% podpisanih pogodb. To se že dolgo ni zgodilo. Upam, da to ni odraz prihajajočih lokalnih volitev. V zadnjem desetletju je bilo sicer samo v kmetijstvu za 100 milijonov evrov škode. Naša država pa spada med območja z največjo pogostostjo neviht v Evropi. Gradnja nove šole za otroke s posebnimi potrebami na Ptuju se po nekajmesečnem zastoju nadaljuje. Izvajalec je dela ustavil decembra, ker ni bilo zagotovljenega denarja za gradnjo. Pred kratkim pa so se občine Spodnjega Podravja le zavezale k sofinanciranju dobre 4 milijone evrov vredne investicije. Dodatna sredstva pa je obljubila tudi država. 70 otrok bi lahko prihodnje šolsko leto začelo v novih učilnicah. Gradbišče šole dr. Ljudevita Pivka je danes ponovno oživelo. 7 mesecev so dela mirovala, ker ni bilo zagotovila, da bodo tudi plačana. Pred dnevi pa je 16 občin, katerih otroci obiskujejo šolo, vendarle privolilo v sofinanciranje gradnje. Za nas je pomembno, da občine čim prej sicer dajo ta denar, ampak dogovorili smo se že v sporazumu, da to 2014, 2015, 2016, ker občine nekatere v letošnjem svojem proračunu tega nimajo. Ker so občine obljubile, da bodo zagotovile dobra 2 milijona evrov, bo država povečala svoj delež. Poleg že dodeljenega 1.600.000 evrov bo prispevala še dodatnega pol milijona. Naša občina podpisala tale sporazum s tem, da je dala varovalko, da če sredstva ne pridobi, potem tudi ta sporazum ne ostoji. Od države te obljubljena sredstva, zaradi česar smo morali tako na urgenco podpisati tale sporazum. Do konca leta naj bi bil objekt pod streho z vgrajenimi okni in vrati, a gradbinec, ki se je pri tej gradnji že opekel, je previden. Koliko je denarja, za toliko bomo tudi opravili del. Ko pa ne bo več denarja, potem pa bomo zdaj prekinili. Da bi otroci s posebnimi potrebami naslednje šolsko leto pouk res začeli v novih učilnicah, bodo občine in država denar morale zagotoviti prihodnje leto. V to, da bi dela končali in čakali na plačilo, pa v gradbenem podjetju ne bodo privolili. Med počitnicami se šolska vrata za 2 meseca zaprejo. Za veliko staršev je to precejšnja težava, saj za otroke nimajo varstva, ko so v službi. Pobudi, da bi varstvo omogočili tudi med poletnimi počitnicami, pa so kot eni redkih prisluhnili v drugi osnovni šoli v Slovenski Bistrici. Marjana Janžič, ki je tako kot že ves mesec tudi danes pripeljala sina v šolo, pove, da si je pošteno oddahnila, ko so na šoli uredili poletno varstvo. Zelo je fajn, doma včasih ne vejo, kaj bi si začeli, televizija pa računalnik, tako da fajn, da se malo družijo, pa da imaš kako varstvo, če si v službi, ne. Starše dnevno varstvo vključno s hrano stane 3 evre, podobno varstvo v vrtcih na primer ponujajo tudi za več kot 10 evrov. Letos bodo stroške delno pokrili prek projekta Popestrimo šolo, ki ga dodatno financira Ministrstvo za šolstvo. Otroci imajo popolno oskrbo, letos sicer z vrtcem, ki je tukaj pri nas, ker obnavljajo njihove prostore, tako da za hrano sploh ni problem. Sicer se pa otroci lepo počutijo z najrazličnejšimi aktivnostmi. Otroci priznavajo, da jim je najbolj všeč, ker se lahko zdaj v učilnicah samo igrajo in se jim ni potrebno učiti. Ko sem prvič prišla v šolo, pa sem spoznala ene moje lepe prijatelje, pa smo se skupaj igrali. Pa smo tudi uživali, pa bilo mi je tudi všeč, ko sem prinesla slikice v šolo, pa smo jih menjavali. Ko smo hodili na sprehode in izdelovali, risali, pa smo spoznavali nove prijatelje. Varstvo bodo organizirali vse do začetka pouka. Ravnateljica pa obljublja, da to ne bo samo projekt enega leta, ampak stalnica, saj starši delajo vedno dlje, mnogi tudi pozno popoldne.
Poleti mnogi ne odidejo na morje tudi zato, ker doma ne morejo in tudi ne želijo pustiti ostarelih članov družine. Če se odločijo za počitnice, za pomoč prosijo sorodnike ali prijatelje. Nekateri pa se obrnejo tudi na center za pomoč na domu, ker prav poleti opažajo večje povpraševanje po njihovih storitvah. Gospod Slavko živi z ženo Ano, ki je že več let priklenjena na posteljo. Ker ji sam pri negi ne more pomagati, jo že dobro leto 2-krat na dan obiščejo iz centra za pomoč na domu. Ko prihajajo na vrata k naši hiši, seboj ne prinesejo samo delovnih rok, ampak tudi prinesejo lepo besedo, nesmejan obraz. V mariborskem centru imajo okoli 380 uporabnikov, ker ti poleti zaradi dopustov potrebujejo več pomoči, na centru ne morejo ugoditi vsem, ki se odločijo za začasno pomoč. Nudimo pomoč pri temeljnih dnevnih opravilih, to je nega, gospodinjsko pomoč in pa spremstvo po opravkih. Imamo tudi program družabništva, kjer imamo preko javnih del zaposlene 3 osebe, ki so ljudem samo za družbo. Številni se tako raje odločijo za pomoč na domu kot začasno varstvo v domovih za starejše. Povprašujejo, ker ne želijo dati za tistih 14 dni v domove, ker se težko navadijo starejši ljudje, ne? Je druga okolica in raje vidijo, da nekdo pride na dom, ne? Tako v mariborskem domu pod Gorco povpraševanja po kratkotrajnem varstvu letos nimajo, bodo pa septembrom upeljali dnevno varstvo. Starostniki, se pravi ljudje nad 65 let, prihajajo zjutraj sem, preživijo tukaj dopoldan, lahko tudi dlje časa, planiramo med 7 in 17 uro, da bomo izvajali dnevno varstvo, tukaj se družijo, nudimo jim oskrbo, prehrano, počitek. Cena bo glede na zahtevnost oskrbe znašala od 16 do 24 evrov na dan. Je pa v pripravi tudi nov zakon o dolgotrajni oskrbi, saj še nimamo enotno urejenega sistema oskrbe za kronično bolne, invalidne in oslabele osebe. To pa zaradi staranja prebivalstva postaja vse večje socialno tveganje. Mariborski univerzitetni klinični center je prejšnji teden obiskal švicarski veleposlanik Robert Reich. Direktor bolnišnice mu je izročil posebno priznanje, s katerim se mu je zahvalil za veliko donacijo njegove države. Švica je mariborski bolnišnici podarila denar za nakup 2 obsevalnikov za zdravljanje rakastih obolenj. Švicarska donacija je za novi oddelek za onkologijo in radioterapijo, ki naj bi ga odprli konec leta, omogočila nakup 2 obsevalnih naprav. Tako da bomo uspeli v tem oddelku zdaj koncentrirati vso onkološko terapijo, ki ni kirurška. To se pravi, kirurška terapija bo ostala po posameznih specialnostih in posameznih oddelkih. Večina obolelih za rakom bo tako na zdravljenje lahko prihajala v Maribor. Za nekatera redka maligna obolenja pa bo še vedno treba v Ljubljano. Kar se pa tiče vseh rutinskih posegov, tako za področje prebavnega trakta, dihalnega aparata in teh, bi rekel, pogostejših raka, dojke in vseh teh pogostejših malignih obolenj, pa bo vso zdravljenje v Mariboru. Vrednost oddelka za onkologijo in radioterapijo je 35 milijonov evrov. Od tega je okoli 5 milijonov prispevala Švica, ki se je z našo državo že pred leti dogovorila za finančno pomoč pri družbeno koristnih projektih. And so it made for the specialists, I'm not a specialist, it made sense that in a country also even small like Slovenia, it was of benefit to the population to have a second oncological center. V okviru švicarsko-slovenskega sodelovanja bodo bodoči zaposleni na oddelku za onkologijo in radioterapijo opravili strokovno izobraževanje v priznanem švicarskem zdravstvenem centru. Tako bo UKC Maribor postopoma samo za potrebe novega oddelka zaposlil okoli 100 zdravstvenih delavcev. Nadaljujemo pa s kmetijstvom oziroma mlekarstvom. Reforma skupne kmetijske politike do leta 2020 med drugim predvideva tudi ukinitev mlečnih kvot. Kaj natančno to prinaša slovenskim kmetom, še ni znano. Dobro organizirani pridelovalci in odkupovalci pa so prepričani, da so na odprt trg s surovim mlekom dobro pripravljeni. Surovo mleko je pomemben proizvod slovenskega kmetijstva. K skupni vrednosti kmetijske proizvodnje v naši državi prispeva okoli 14%. Ta sektor se je v zadnjih letih s pomočjo evropskih razvojnih sredstev zelo razvijal. Kmetje so posodobili hleve in povečali proizvodnjo, pri tem pa jih najbolj omejuje pomanjkanje obdelovalne zemlje. Naša proizvodnja bo ostala približno na enake ravni. Zdaj,
povečanje možnosti ni, ker potem so zadaj obremenitev po hektarju, to, kar mora vsak kmet tega zavedati in tudi strogo seveda držati. Odkar je Unija s predpisano mlečno kvoto omejila proizvodnjo mleka, naši rejci kvote nikoli niso presegli. S približno 580 milijonov litrov mleka, ki ga pridelamo, dosegamo okoli 115% samooskrbo. Vendar pa tretjino slovenskega mleka prodamo v Italijo in druge države. Tam se cene hitro spreminjajo. Je pa mogoče po eni strani sreča, da se cena mleka v bistvu danes več ne določa na evropskem tržišču, ampak bolj na svetovnem tržišču. Konkretno za mesec junij je v zadrugi znašala odkupna cena izplačana nekaj manj kot 37 centov. To pomeni, da smo nad slovenskim povprečjem in to ravno zaradi tega, da smo dobro organizirani. Ptujska mlekarska zadruga je kljub temu, da je že vrsto let kamen spotike v zadružnem sistemu, dokazala, da je prav panožna povezava vseh členov v mlečni verigi ključ do uspeha. Lani so odkupili nekaj manj kot 37 milijonov litrov surovega mleka, letos bodo odkup povečali na 45 milijonov litrov. Če je kmet dobro organiziran, to pa tu v Ptuju smo, jaz mislim, da je ni sile, ki nas lahko predstavi in smo ponosni na to. To pa je dober obet za slovensko živinorejo, glavno kmetijsko dejavnost naše države. Ameriški strokovnjaki za podnebje so dognali, da je bil letošnji junij po svetu glede na temperature najtoplejši do zdaj. Tega za Slovenijo ne moremo trditi. Zaradi večjih količin dežja so nezadovoljni predvsem pridelovalci pšenice. Slabo vreme maja in junija je neugodno vplivalo predvsem na pšenico, ki je zaradi velike količine dežja slabše kakovosti, hkrati pa se je v Podravju zavlekla tudi žetev. Pri pšenici imamo velik delež pridelka v razredu, ki ni krušna pšenica. To pa pomeni, da takšno žito na trgu dosega nižjo ceno. Določeni pridelki so manjši, nekateri so, smo kar zadovoljni, v glavnem pa imamo probleme z boleznijo. Vlaga pa škoduje tudi krompirju in paradižniku, zato je treba pogosteje škropiti. Nekakor se stanje obvladuje, sedaj pri poznejšem krompirju seveda z uporabo fungicidov. Ko je visoka zračna vlaga, pa razmeroma toplo, prihaja do razvoja bolezni in škodljivcev mnogo hitreje. Tako da v tem primeru, seveda, če ne uporabljamo fitofarmacevtskih sredstev, se od kakšnega paradižnika na prostem lahko že kar poslovimo. Slabšo letino tistih vrtnin, ki večje količine dežja ne prenašajo, najbolje imajo tudi vrtičkarji. Eno leto je enega več, drugo leto pa drugega več. Tako vam povem za sproti, letos lani je bila bujna letina, letos ni za paradižnik, ker je preveč dežja. Sem si šel v trgovino po embalažo in sem si prinesel 6 gajbic, zdaj imam pa eno celo gajbo polno. Še tega je pol drobčkenega. Jaz nič ne špricam, nič ne škropim, nimam nobenih bolezni, pojavljali so se rdeči polži, ampak tukaj pri nas na tej lokaciji pa ne. Dobro pa bo letos obrodila koruza, ki takšne razmere prijajo. Vlažno vreme ustreza tudi poljščinam, ki rastejo na peščeno-prodnatih tleh Dravsko-Ptujskega polja. Na slovenskih poljih je v teh dneh na stotine sončnic, ki prav zdaj najlepše cvetijo. V Sloveniji jih gojimo na okoli 250 hektarjih, pretežno za krmo, manj za pridelavo sončničnega olja. Kmetje pa sončnice posadijo tudi zato, ker pomembno izboljšujejo kolobar. Sončnice so pri nas gojili že v začetku 19. stoletja, izvorno prihajajo iz Amerike, predvsem Mehike in Peruja. Na naših poljih nadomešča sladkorno peso. Ta je pred zaprtjem ormoške tovarne sladkorja pomembno izboljševala tla. Da bi o njej govorili kot o poljščini, ki nima prihodnosti, ne moremo. In sama si upam povedati, da stališča samega kolobarja je daleč najpomembnejše trenutno, da bi lahko kmetje vsaj eno poljščino dodatno dobili, s katero bi lahko izboljšali kolobar. Sončnica razvija močan koreninski sistem, ki sega tudi do 3 metre globoko. Tako je zelo odporna proti suši, pa tudi močnim vetrovom. Potrebuje veliko organskih gnojil, zlasti hlevskega gnoja. Sodobne sorte omogočajo kakovostno in količinsko dober pridelek, okoli 4 tone na hektar. Pridelava je uspešna, ampak kako pri vsaki pridelavi se soočamo z problemami. Med drugim so največji problem, ko pridelaš kvalitetno seme, kam ga dati na trg. Samostojno ne moremo nastopati na trgu, ker smo enostavno premajhni.
ko kmet oziroma pridelovalec pozna samo tehnologijo sončnice, sploh več ni problem, se je da obvladovati, je pa res, da je premalo in ne nazadnje, zakaj se ne pojavlja v večjem obsegu, je pa ravno to, da ni tistega tržišča, kot mi pravimo, ni odkupa. Večina pridelka sončnic iz naših njiv je namenjena za krmo ptičev in drugih živali, nekaj pa tudi za izdelavo olja. Vendar je zaradi majhne pridelave in porabe cena domačega sončničnega olja precej višja kot v trgovskih verigah. Od kmetijstva pa k športu. Nogometaši Maribora so preskočili prvo oviro v novi evropski sezoni. Na povratni tekmi drugega kroga kvalifikacij za Ligo prvakov proti Zrinskemu iz Bosne so tekmece premagali z 2-0. Z napredovanjem v tretji krog so si zagotovili še najmanj 4 srečanja evropskega ranga, naslednji nasprotnik pa bo Maccabi iz Tel Aviva. Mariborske vijolice so uspešno opravile prvo evropsko domačo nalogo. Zahtevna predstava v Ljudskem vrtu, na koncu pa zaslužena zmaga naših šampionov. 2 zadetka so dosegli Mariborčani obakrat iz prekinitev. Vendar prva priložnost za goste v 13. minuti sprožil je Đurić. Potem pa 39. minuta akcije Ibrahimija in zaključni strel Tavaresa, vendar še naprej 0-0. Ob koncu prvega polčasa pa prekršek nad mariborskim kapetanom. Dare Vršič pa je mojstrsko premagal gostujočega vratarja Dujkoviča in naši šampioni so dobili polčas z 1-0. Zadeli smo na koncu prvega polčasa, to je nekako najboljši trenutek, na odmor pač gremo z vodstvom, ampak tudi po tem golu meni se zdi, smo imeli še eno priložnost, pa 2 zreli za gol, tako da jaz mislim, da bi se lahko končalo tekmo tudi z večjim rezultatom. Tudi v drugem delu več pri žogi gostje, zadetek pa za domače. V 57. minuti akcija domačega branilca Petra Stojanoviča, neumnost gostujočega vratarja Dujkoviča, ki je napravil prekršek, Ibrahimi pa je potem zanesljivo dosegel drugi zadetek in postavil končni izid. Zmaga Mariborčanov 2-0 in vrstitev v tretje kolo. Danes ni lahke tekme, mislim, tudi oni so bili pripravljeni maksimalno za to tekmo, ker so tudi oni hoteli iti dalje, ampak mi smo odigrali eno res evropsko tekmo, bili smo pravi in na koncu mislim, da zasluženo smo zmagali tekmo. No, ob koncu tekme še ena priložnost, zapravil pa jo je Mendy. Tako, to je bil pregled pomembnejšega dogajanja v iztekajočem se tednu. Lepo se imejte in bodite spet s televizijo Maribor.